Toni Chisosa. Geniva Furizzo Uscitta. Teta Ima mi je pa rekla, da so vse čarovnice že pomrle pred davnimi, davnimi leti. Kdo pa je teta Ima? To je moja tetka, ki živi v Kansasu, odkudar sem tudi jaz prišla. Ne vem, kje bi bil Kansas. Nikoli mi še nihče ne omenil tega imena. Povej mi, no, je to civilizirana dežela? Seveda je. No, potem se pa ujema. V civiliziranih deželah ni več čarovnikov in čarovnic. Tukaj v Ozovi deželi, ki pa ni civilizirana, pa še vedno žive čarovniki in čarovnice med nami. Kdo so pa čarovniki? Sam Oz je največji čarovnik. Živi v smaragdnem mestu. Poglej, hudobna vešča je bila tako stara, da se je na soncu kar se sušila. Samo njeni čevelčki so ostali. Sedaj so tvoji in nositi jih moraš. Hudobna vešča je bila zelo ponosna na svoje čevelčke. V sebi skrivajo neko čarobno moč, nikoli pa nismo izvedeli kakšno. O, skrbi me, kako bom prišla nazaj domov v Kansas. Tetka Ima in striček Henry sta sigurno v skrbi jih zame. Prosim vas, bi mi pokazali, po kateri poti naj grem. Na vzhodu, nedaleč od tod, je velikanska puščava in živa duša ne pride čiznjo. Na jugu je prav tako. Bil sem že in sem videl. Povem ti, da je prav tako tudi na zahodu. In da želi vlada hudobna zahodna vešča, ki te bo skušala napraviti na svojo sužnjo, če bo zašla v njene kraje. Sever je moja domovina, a na njenem robu leži tista velika
velika puščava, ki obdaja deželo Oz. Bojim se, draga, da boš morala ostati kar pri nas. Nekarno joga, kučka. Nekarno joga. Usmerjavno mesto moraš. Mogoče ti bo Oz lahko pomagal. Kje pa je to mesto? Prav na sredi te dežele, ki jo vlada Oz, veliki čarovnik, o katerem sem ti pripovedovala. Pa je dober človek? Dober čarovnik je. Če je pa človek, tega pa ne vem, ker ga nisem še nikoli videla. Kako pa naj pridem do tja? Peš boš morala, ampak to je dolga pot skozi kraje, ki so včasih prijazni, včasih pa strašni in temačni. Ampak dala ti bom svoj poljub in ko bo poljubi severna vešča, se ga ne upa nihče dotakniti. Pot do smaragdnega mesta je tlakovana z rumeno opeko, tako da ne moreš zaiti. Ko boš prišla k Ozu, se ga pa kar nič ne boj. Odkrito mu povej svojo zgodbo in ga prosi, naj ti pomaga. Na svidanje, draga moja. Na svidanje. Svidanje. Želimo ti srečno pot. Ne čutim. Ne maram pa, da me ljudje zmerjajo s tepcem. A kako naj kdaj kaj vem, če bom imela v glavi kar naprej polno slame na mesto možganov? Vem, kako ti je pri srcu. Če hočeš, lahko greš z menoj, pa bom prosila Oza, naj stori zate, kar more. O, najlepša hvala. Daj no, ti bom jaz nesla košarico. Viš, to dame ni nič, ker se sploh ne morem utruditi. Povedalo ti bom svojo skrivnost. Bojim se ene same stvari pod soncem. Česa pa? Mogoče kmeta, ki te je naredil? Ne, goreče vžigalice. Thank you.
boš kost kruha. Oh, ne, hvala. Ne poznam lakote in srečo imam, da je tako. Moja usta so namreč samo narisana in če bi se jih zarezalo, da bi lahko jedlo, bi se videla slama, s katero sem napolnjeno in to bi škodovalo moji lepoti. Povej mi, kaj je v kraju, odkudar si? Sem iz Kansasa. To je ena od Združenih držav Amerike. Tam je vse pusto in sivo in kar naprej pihajo strašni vetrovi in ljudje se pred njimi skrivajo v kleti, da jih ne bi odneslo. Včasih tak vihar odnese cele hiše in tako sem tudi jaz prišla sem v Ozovo deželo. Potem pa ne razumem, zakaj bi rada od tu, kjer je lepo, nazaj v tisti Kansas, kjer je vse sivo in izsušeno. Ti tega ne razumeš, ker nimaš pameti. Kansas je moja domovina in mi, ljudje iz krvi in mesa, raje živimo v svoji domovini, pa če je še tako pusta in siva, kot pa v še tako lepi tuji deželi. Ni lepšega na svetu, kot je domovina. Seveda, tega ne razumem. Če bi imeli vsi ljudje slamo v glavi, na mesto možganov, potem bi vsi živeli samo v lepih mestih. In potem v Kansasu sploh ne bi bilo ljudi. Kansas ima pa res srečo, da imaš možgane. Povej mi, kakšno povest me tem, ko počivava. Ah, moje življenje je tako kratko, da pravzaprav ničesar ne vem. Šele pred včerajšnjim so me naredili. Kaj je bilo pred tem na svetu, se mi pa niti ne sanja. Kdo te je pa naredil? Oh, neki kmet. Še sreča, da mi je najprej narisal ušesa. Tako sem vsej lahko slišalo, kaj se dogaja. Kaj si pa slišalo? Oh, prva stvar, ki sem jo zaslišalo, je bilo kmetovo vprašanje. Kakšna se ti zdijo tale ušesa? Niso kaj prida, je odgovoril nekdo zraven. Prava reč, je rekel kmet. Ušesa so pa le, pa če res je bilo. Zdaj pa še oči, je rekel kmet in mi je narisal desno oko. Sinja barva je ravno pravšnja za oči, je rekel tisti zraven. Zdaj jo nisem samo slišala, ampak tudi videla. V tem sta delala moje telo, roke in noge, kar je bilo zelo zabavno gledati. Da pa na trup posadila še mojo glavo, sem bilo zelo ponosno. Prepričano sem bilo, da nisem nič slabše od ljudi. Kar dobro strašilo za vrane, je rekel kmet. Čisto je podobno človeku. In jaz sem se popolnoma strinjala z njim. Oh. Kaj je bilo to? Oh, ne vem, tako pa pogledala. Si ti stokal? Jaz. Cijelo leto stokam, pa me ni še neče slišal, da bi prišel pomagati. S čim ti pa lahko pomagam? Hodi po ulici, da važi mi sklepe. Tako strašansko so zavedeli, da se niti ga niti ne morem nič. Če bo zelo namazala z oljem, bo malo spet dobro. Kamnica z oljem je v ulici, v moji kolibi. Ti pa imaš sklepe? Najprej mi namaži vrat. Zdaj pa še roke. Kako je to čudovito. To sekiro sem držal v zraku, odkar sem zarjavil. Vesel sem, da eno pomočno spustim na tla. No, če mi namažeš še sklepe na nogah, bi bo pa res oglegno. Hvala. Najlepša hvala. Kako je zdaj čudovito. Če me ne bi vidva našla, bi prav gotovo ostal tu celo večnost. Kako sta me pa rešila? Kako sta pa zašla sem? Sva rad na mesto, k velikemu ozu greva. V tvoji kolibi sva prenočila. Zakaj pa resta k velikemu ozu? Rada bi, da bi me spravil nazaj v Kansas. Tale ga bo pa prosil, da bi mu dal v glavo nekaj možganov. Mislite, da bi mi lahko os dal srce? Mislim, da lahko. Če lahko da strašilo možgane, lahko da tebi tudi srce. Pravi imaš.
Če dovolite, bi se pridružili še za vas smaragdno mesto, prosim, tvozo za srce. Kar pojdi z nama. Zelo srečna bova, če gre s nama. Prav bi bilo, če da svojo kašare za vami sezonjeno. Da ste vzpil v jame drž, lahko spi za javin. Potem bo olje nujno potrebno. Slamnato da je? Se ne, da je iz slame. Zato sem ga tako zlahka prevrnil. Kar osnašil sem se, ko sem videl, kako se je prekucnilo. Kaj je ta drugi tudi iz slame? Ne, ta je pa iz kositra. Se mi je kar zdelo, skoraj sem si skrhal krimple. Vidno, kadar popraskam po kositru, me spreleti srh. Samo tak strahopetec, kot sem jaz, se lahko spravi nad slamnatega možica. Zakaj si pa strahopetec? Ja, to je skrivnost. Mogoče sem se tak že rodil. Druge živali se vidno mislijo, da sem hraber, ker lev po celem svetu velja za kralje živali. Poznal sem, da se me vsakdo ustraši, če div je zarjevem nanj. In se mi umakne s poti. Kadar srečam človeka, se neznansko ustrašim. Toda, ko zarjevem nanj, obegne, kot venesejo noge. Če bi me napadel kak slon, ali tiger, ali medved, bi tako izbežal tak strahopitecem. Tuda, ko se pojavijo, samo zarjovem in se mi tako omaknejo. Jaz se vidi, komaj čakam na to in jim pustim, da gledo svojo pot. To pa ni dobro. Kralj živali pa vendar ne sme biti strahopitec. Zdaj vem. Ja, to je zelo žalostno. In tako sem nesrečen zaradi tega. Tuda, kaj moram? Kakor hitro se pojavi nevarnost, da mi začne srce neznansko utripati. Mogoče imaš pa srčno napako? Mogoče. Če jo imaš, si lahko srečen, ker to dokazuje, da imaš srce. Vidiš, jaz ga pa nimam. Zato se srčne napake ne morem imeti. Ha. Če ne bi imel srca, ne bi bil strahopitec. Imaš možgane tudi? Ja, mislim, da jih imam. Še nikoli nisem pogledal. Ja, ne prav da prosim velikega voda, naj mi da malo možganov, ker imam glavo napolnjeno slamo. Jaz ga pa prosim, da mi da srce. Jaz ga bom pa prosila, naj me spravi nazaj v Kansas. Kaj mislite, bi mi veliki voz dal nekaj poguma? Prav tako, kot lahko da meni možgane. In meni srce? Ali pa da spravi mene nazaj v Kansas. No, če nimate nič proti, bi šel z vami. Saj življenje brez trohice poguma itak nima nobenega smisla. To bi bilo zelo lepo. Varoval nas boš pred drugimi divnimi zvermi. Videti je, da so druge dive zveri še bolj plašne kot ti, če pustijo, da jih ti strašiš. Saj vem, da so druge živali še bolj strahopitne od mene, tudi zato nisem jaz nič bolj pogumen in dokler se tega zavidam, ne bom srečen.
No dobro, gremo naprej. Prišel sem, da bi videl Oza, kajti Oz je močan in strašen. In če prideš k njemu zaradi kakšne majhne in nepomembne stvari, se lahko razjezi in te v hipu spremeni v sončni prah. Ampak jaz ne prihajam zaradi majhne in nepomembne stvari. To je zelo važna stvar in rekli so mi, da je Oz dober čarovnik. Saj je dober. In smaragdnemu mestu vlada modro in pravično. A do tistih, ki niso pošteni in ki prihajajo sem samo iz radovednosti, je strašansko krut. In malo jih je, ki so sploh kdaj videli njegov obraz. Ampak jaz sem samo stražar in ker bi rada videla Oza, je moja dolžnost, da ga obvestim o tvojem prihodu. Kaj pa ti iščeš v tem prepovedanem dvorcu? Tudi jaz bi rado videla velikega čarovnika. Le odkot se je danes nabralo toliko postopačev, ki si upajo sem pred njegovo vzvišeno veličanstvo. No prav, najbrž tudi ti ne boš imelo več sreče. Si tudi ti prijatelj male Doroti in bi rad videl Oza? Da, če je tako pa na vaši milosti. No, dobro, dobro, stopi zraven. Kako se pa ti znašaš? Moj bog, saj si vendar v bližini njegovega vzvišenega veličanstva velikega čarovnika Isosa. Nikjer ga ne vidim. Samo malo počakaj. Joj, mene je tako strah! Ja se moram, velik je strašni! Kdo si ti? In kaj počeš od mene? Jaz sem Doroti, majhna in krotka. Prišla sem iskat tvoje pomoči. Kaj naj storim zate? Pošli me nazaj v Kansas, tetki in stričku Henryju. Zakaj naj bi to storil? Zato, ker si močan, jaz sem pa slabodna. Zato, ker si velik čarovnik, jaz sem pa punčka brez moči. Vendar si bila dovolj močna, da si ubila hudobno vzhodno veščo. To se je samo zgodilo. Nič nisem imela zraven. Prav, čuj moj odgovor. Imaš pravice pričakovati od mene, da storim nekaj zate, če tudi ti ne storiš nekaj zame. V tej deželi je ostala še ena hudobna vešča. Pomagaj mi, če hočeš, da uporabim svojo mogočno moč in da te pošljem domov in jaz ti bom pomagal. Kaj pa naj napravim? Ubij hudobno zahodno veščo. Tega me zdaj ne moram napraviti. Ubila si vzhodno veščo in nosiš njene srebrne čeveljčke, ki ti dajo čarobno moč. V tej deželi je ostala še ena vešča. Ko jo ubiješ, te bom poslal nazaj v Kansas, prej pa ne. Nikoli nisem mogla nikogar ubiti, tudi če bi hotela. Kako naj potem ubijem hudobno zahodno veščo? Če je ne moreš ubiti ti, ki si mogočen in strašen, kako naj jo jaz, ki sem majhna in krotka? Nima ne vem. Toda tak je moj odgovor in dokler hudobno veščo ne bo mrtva, ne boš videla svoje tete in strica. Zapomni si, da je vešča hudobna, zelo hudobna in da jo je treba ubiti.
Zdaj pojdi in ne vračaj se, dokler ne izpolniš svoje naloge. Jaz te vožem, veliki izprašni, kdo si ti in kaj hočeš od mene? Jaz sem v Bogo strašilo, napolnjeno s slamo, zato nimam možganov. Ko sem te prišlo prosit, da mi jih daš nekaj v glavo na mesto slame, da bi tudi jaz lahko postala človek, kot so drugi ljudje v tem tvojem cesarstvu. Zakaj naj bi to storil? Zato, ker si moder in močan in ker mi nihče drug ne more pomagati. Nikomor ne storim ničesar brez nasprotne usluge in zato ti obljubljam. Če ubiješ hudobno zahodno veščo, ti bom dal veliko možganov in imel boš tako pamet, da boš najmodrejši človek v deželi Ur. Kaj nisi zahteval od Doroti naj ubije veščo? Sem. Meni je vseeno, kdo jo bo ubil. Toda dokler ne bom mrtva, ti ne bom izpolnil želje. A zdaj pojdi in ne vračaj se, dokler ne zaslužiš možganov, ki si jih tako želiš. Jaz sem pa zagovar veliki vodni, sem narejen iz kostitna. Zato nimam srca in ne morem ljubiti. Prosim te, da mi daš srce, da bi lahko tako so ostali ljudje. Če ti res želiš srce, potem ga moraš zaslužiti. Pomagaj Doroti ubiti hudobno zahodno veščo, ko bo vešča mrtva, pa pridi in dal ti bom največje, najbolj plemenito srce v vsej deželi on. Kdo si pa ti? In kaj hočeš od mene, velikega in strašnega voda? Jaz sem strahopitni lev. Lev riva, ki se boji vsega in vsak ugal. Prišel sem te prosit, da bi mi dal malo poguma. Slišal si, kaj sem rekel Doroti, strašilu in Drvarju. Pomagaj jim in ko bo zahodna vešča mrtva, ti bom dal poguma, koliko boš hotel. A dokler bo živa, boš ostal strahopeten. Kaj pa zdaj? Ne vem. Poklical bom tvoje prijatelje. Pa se posvetujte. Mislim, da je samo ena pot. Da gremo v deželo Pirence, poiščemo hudobno veščo in jo ubijemo. In če se nam ne bo posrečilo? Potem nikoli ne bom pogumen. In jaz nikoli ne bom imela možganov. Jaz pa ne srca. Jaz pa nikoli več ne bom videla tetke ime. Poskusimo. Čeprav sem prepričana, da nikoli ne bom mogla nikoga robiti, pa čeprav zato ne bom nikoli več videla tetke ime. Tudi jaz vem zraven, pa čeprav sem tako strahopeten, da se nikoli ne bom upal biti hudobne vešče. Tudi jaz grem zraven. Čeprav od mene ne boste imeli nobene koristi. Zelo sem neumno. Nimam srca, pa ne mojo storiti nič slabega. Zelo čarovnici ne. Tudi, če greš sledi, grem še jaz. Katera pot pelje k hudobni zahodni vešči? Ni take poti. Nihče si ni nikoli želel po taki poti. Kako naj jo pa potem najdemo? To je pa lahko. Ko bo izvedela, da ste prišli v deželo Pedencev, vas bo itak zasušnila. Ho, mogoče pa ne, ker moramo mi ubiti njo. A tako? No, to je pa nekaj drugega. Samo do zdaj hudobne vešče še nihče ni mogel ubiti. Pa sem mislil, da vas bo zasužnila, kot je vse ostale. Dobro se pazite, kaj ti strašansko je hudobna in ne bo vam dovolila, da bi jo kar tako ubili. Pojdite naravnost proti zahodu, to je tja, kjer sonce zahaja in gotovo jo boste našli. Z Bogom in srečno pot. Z Bogom. Thank you.
tako je. Leteče opice bom poklicala. Pipe, kipe, salo, malo, kalo. Živi, žuži, žipi. Kaj ukazuješ? Pojdite, tujce, ti so se prilepili na moj stek. In raztrgajte vse, razen leva. Zverino pribelite, semkaj. Vpregla ga bom kot konja in ga pricilila, da mi bo delal. Kako ste ukazali, bo storjeno? Vsem bom zalila v rak. Bolj škode ste mi že naredili. Najprej nije tisti, ko si to dni, da vas posikal vse vokove. Potem je tisto trapasto sprašilo, zabilo v rad manj črnih krokarjev. Skupaj so potolkli moje črne čebele. Tisti pretegnini lev pa je pregnal vse moje 200 pedince. Toda ničim ne bo pomagala. Letečim opicam ne bodo ušli. Tej punčki ne smemo narediti nič žalega, ker jo varuje poljub dobre vešče. Sobrota pa je močnejša od zla. Sicer pa smo bile poslušne in smo naredile, kar je bilo v naši moči. Ko si trdnega drvarja smo vrgli na skale, da se je razpilišče. In ptiče strašilo smo uničile. Lev pa leži spodaj na dvorišču zveza. Tako, tvoja moč nad nami je končana in nikoli več nas ne boš videla. Ti, pa v kuhinjo in gledaj, narediš vse, kaj ti bom rekla. Če se boš upirala, te bom pokončala kot se kosita tega drvarja in ptiče strašilo. Le, kako bi se dokopala do srebrnih čevčkov, ki jih nosi ta Doroti? Še dobro, da ne pozna njihove čarovne moči. A kaj, ko jih nikoli ne sezuje, razen takrat, ko gre v kopalnico? Tja si pa jaz ne upam, ker če bi se dotaknila vode, bi se takoj raztopila. Le kako bi jim vzela čevačke, le kako. Aha, jo že imam. Pred vrata ji bom postavila nevidem prat in ko bo ta Doroti prišla, se bo spotaknila in padla, jaz ti bom pa vzela čevačke. Ona upa tebi z vodo polila. Čara, pipa mrak. Dor spotoknil se ob prat. Naj na nos od leh se zvrne, naj oči mu mrak zagrne. Čira, čara, pisa, mrak, dor prestopi vota prak! Doroti! Čeveček, ne pa tvoj. Ti si hudobna čarovnica, kako si upaš vzeti moj čevalček? Da na las sem ti ga vzela, nekega dni ti bom vzela še drugega. Poglej, kaži mrlja, še trenutek, pa se bom popolnoma raztopila. Poprosti, da je res mi je žal. Kot da nisem videla, da je voda za me najbolj nevarna, zaradi nje in zaradi tebe. Sedaj umiram. Kako naj bi videla, niti sanjalo se mi ni o tem. Kot vidiš, bom vsak trenutek raztopila in ves moj grad bo tvoj. Ker je moj moči konec, bodo vsa moja slaba dela poplačana. Ko sitrni drvar in ptiče strašilo se bosta vrnila,
Lev bo postal deben in bučar, kaj ti nisem ne ubila. Oh, vse življenje sem bila hudobna. Nikoli pa se nisem mislila, da me bo pokončalo tako slabotno bitje, kot si ti. Poglej, umiram. Kaj je to? Raztopila se je, čarovnica se je raztopila. Juhu, kupljamo nam, zdaj bomo lahko vsi pobegnili od tukaj. Strašilo, Darvar, Lev, poglejte, čarovnica se je raztopila in zdaj smo vsi svobodni. Glej, in tu je moj srebrni čivolček. Raztopila se je. Da, in se njene hudobije so naenkrat izginile. Hura, in tu dobiš za nagrado njeno zlato kapo. Hura! Tega se jaz nikoli ne bi upal. Zdaj pa gremo vsi čarovniki v izoze in zahtevamo, da nam izpolni naše želje. Jaz bom dobil srce. Jaz možgane. In jaz pogum. Jaz se bom pa vozila nazaj tetki Emi. Hura! Hura! Kaj je zdaj? Ste spet prišli? Kot vidiš. Bar vas nisem poslal k hudobni zahodni vešči. Zdaj smo bili tam. Pa vas je spustila? Nismo je niti vprašali. Raztopila se je. Raztopila se je? To je res dobra novica. Kdo jo je raztopil? Doroti! Je to mogoče? In zdaj smo prišli, da izpolniš svojo obljubo, veliki os. Kakšno obljubo? Obljubil si, da me pošleš nazaj v Kansas, ko bom uničila hudobno zahodno veščo. Meni pa si obljubil možgane. Meni srce. Meni si pa obljubil pogum. Pa je hudobna vešča zares mrtva? Seveda, raztopila sem jo z vedrom vode. O, ljudje, kako je to nepričakovano prišlo. No prav, pustite mi malo časa, da razmislim. Pridite jutri. Dovolj časa si imel. Niti en dan ne bomo več čakali. Držati moraš obljubo, ki si nam jo dal. Zdaj bom zarjovil in ga prestrašil. Kdo si ti? Jaz sem mož, veliki in strašni. Jaz sem... To, da nikam mi ne storite žalega, vse bom storil. Kaj pričakujete od mene? Jaz sem pa mislila, da je on velikanska glava. Jaz tudi. Mislili smo, da je on velik čarovnik. Ne, ne, vsi ste se zmotili. Samo pretvarjal sem se. Pretvarjal si se? Potem nisi noben čarovnik. Sploh ne, ljubi otrok, samo navaden človek sem, tako kot vi. In ne samo to, ti si tudi velik goljuf. Edo, pa res goljuf, pa sem res. Se to je grozno. Kako bom pa potem dobil srce? Jaz pa možgane. In jaz pogum. Dragi moji prijatelji, nikar se ne razburjajte zaradi takšnih malenkosti. Pomislite, v kakšni kaši bom jaz, ko bodo ljudi izvedeli, kdo sem v resnici. Mar nihče ne ve, da si goljuf. Nihče, razen vas štirih in mene. Dolgo sem se pretvarjal, da sem velik čarovnik in mislil, da ne bo nikoli nihče izvedel, kdo sem. Sram naj te bo. Moralo bi te biti sram, ker si ta goljuf. Oh, zdaj se sramujem, zares se sramujem. Ti si gotovo zelo slab človek. O, ne, ljubi otrok, v resnici sem zelo dober človek. Sem pa slab čarovnik, to moram pa res priznati. Torej, mi ne moreš dati možganov? Saj jih ne rabiš. Kar majhnega otroka poglej, možgane ima, pa ničesar ne ve. Znanje pridobi z izkušnjo in dlje, če si na svetu, bogatejše in večje izkušnje imaš. To je mogoče res. Tuda zelo bom nesrečno, če mi ne boš dal možganov. No prav, dal ti bom možgane, ki si jih tako želiš. Ne morem ti pa povedati, kako jih uporabljajo, to se boš to moralo že samo naučiti. O, nič ne skrbi. Bom že našla način, kako naj uporabljam možgane. A zdaj pojdi z mano. Veš, moram ti sneti glavo, da bom lahko dal vanjo možgane tako, kot ti treba. Prav, prav. Kar snemljo. Važno je samo, da bo glava boljša, ko jo boš spit na saku. O, sreda.
prav prišli? Tudi tili žeblje in šivanki bodo pomagali. Še tukaj enega. Takole. Ha! Vidiš? Zdaj boš velik človek, ker sem ti dal take možgane v glavo. Kako se pa zdaj počutiš? Počutim se kot prerojeno. Ko se navadim na možgane, mislim, da se bom še marsičesa naučilo. Takšne šivanke želi ti pa kukajo iz glave. Ha, to je dokaz, da zelo mostro misli. Ma, tako živahnega se počutim, da bi najraje zaplesalo. Kako je z mojim srcem? Mislim, da delaš napako, ker si želiš srce. Ljudje, ki imajo srce, so zelo nesrečni zaradi tega. Ti imaš pravzaprav velikansko srečo, da nimaš srca. To je stvar prepričanja. Kar se mene tiče, bom prenašal vse težave brez vzdihovanja. Samo, če mi daš srce. No, prav. Toliko časa sem se že pretvarjal, da sem velik čarovnik, da lahko to storim še malo. Dal ti bom srce. Glejte, kaj ni krasno. Krasno je. Samo in to plemenito srce? O, to je zelo plemenito srce. Zdaj boš velik človek, ker sem ti dal tako srce. Zelo sem ti hvaležen in nikoli ti ne pozabim te prijaznosti. Oh, saj ni treba. Kaj pa bo z mojim pogumom? Saj si pogumen, pripričan sem v to. Vsako živo bitje se bojim, ko se znajde v nevarnosti. Pravi pogum je v tem, da se postaviš nevarnosti v bran, ko se znajdeš v njej. Takega poguma imaš pa ti dovolj. Ja, mogoče ga res imam, pa se vse je nabojim. In zelo bom nesrečen, če mi ne boš dal tiste vrste poguma, pri katerem bom pozabil na strah. No, dobro, dobim boš pogum. Tu imaš, spi tole. Kaj je to? Ko bo v tebi, potem bo to pogum. Kot veš, je pogum vedno notri, v človeku. Zato ti mu ne moreš reči pogum, dokle ne spiješ. Svetujem ti, da to čim prej pogoltneš. Aha! Zdaj sem zelo pogumen. Zdaj pa povej še meni, kako naj pridem nazaj v Kanzas. Ljubi otrok, tudi pa na žalost ne vem pomagati. Svetujem ti pa, da greš k dobri glindi. Kdo pa je ta glinda? To je južna vešča. Ona je med vsemi veščami najmočnejša. Poleg tega pa njen grad leži prav na robu puščave. Zato ti bo vedela povedati, kako prideš v Kanzas. Po njej greš, prideš, če greš naravnost na jug. Vendar pravijo, da je pot polna nevarnosti za popotnike. Toda tebi ne bo težko priti tja. Imaš zlato čarobno čepico. Poslušaj, Doroti, moraš glindi in jo prositi, naj ti pomaga. Če boš ostala tu, prav gotovo ne boš nikoli več videla Kanzasa. Glej, glej, ti si pa začela misliti. Seveda, da ima možgane. Kako pa mi bo pri tem pomagala moja zlata čepica? Njo lahko prikličeš leteče opice. Kako pa naj to storim? Preberi, saj piše v njej. Hej, saj to je pa lahko, samo takole. Pipe, lipe, kipe, škalo, malo, salo, žiži, žuži, žik. Kaj ukazujete? Odnesite nas v deželo dobre glinde. Takoj, kot ukazujete. Zdaj,
lahko ustrežem, punčka? Oh, vaše veličanstvo, vi ste moje zadnje upanje. Strašanski vihar me je prenesel iz moje domovine Kansasa, kjer sem živela s tetko Emo in stričkom Henrijem, naravno vsem v deželo mezincev. Ko nisem vedela, kako se vrniti nazaj, sem odšla k velikemu čarovniku iz Oda, da bi mi pokazal pot. Med potjo sem srečala tile moje prijatelje, ki so prišli z menoj. Vendar veliki Od je najprej zahteval od nas, da ubijemo podobno zahodno veščo. Posrečilo se mi je, da sem jo raztopila z vedrom vode. Potem smo se vrnili k čarovniku iz Oda, ki pa sploh ni noben čarovnik. Dal je našemu strašilu možgane, kostitrnemu zarvarju srce, levu pogum, meni pa ni znal pomagati. Rekel je, naj grem k vam in vas prosim pomoči. Bi je rekel, vi boste prav gotovo znali svetovati, kako naj pridem nazaj v Kansas. Tetka Ema je gotovo že v skrbek zame in si misli, da se mi je kaj hudega zgodilo. Mogoče se bo celo želela obleči v črnino, a striček Henry tega ne bo mogel kupiti. Posebno še, ker je bila leto slaba letina. Blago tvojemu srčku. Prepričana sem, da ti bom lahko pomagala. A če želiš, da ustrežem tvoje želji, ti mora dati svoje slavo čepico. Seveda, z veseljem. Se je zdaj zame brez koristi. Če jo boš pa imela ti, boš lahko trikrat ukazovala letečim opicam. In prav zdi se mi, da bom ravno trikrat potrebovala njihove usluge. In kaj bo se bolj, ko vidite Doroti od nas? Vrnilo se bom v smaragdno mesto. Od mi je dejal, da bom lahko vladala nad njegovo deželo. In ljudje tam me imajo radi. Bojim se samo poti nazaj. Daleč je in ne vem, če se mi bo posrečilo. Ker imam zlato čepico, bom ukazala letečim opicam, da te odnesejo prav pred vrata smaragdnega mesta. Grdo bi bilo, če bi ljudje vzeli tako čudovitega vladarja. Res tako čudovito? Nenavadno. Torej, moj prvi ukaz letečim opicam se glasi, varno odnesite ptiče strašilo prav pred vrata smaragdnega mesta. Storjeno, kako to ukazujete? In kaj boste bolj, ko odide Doroti od nas? Pidemci so bili zelo prijazni z mano in so hoteli, naj bi jim vladal zdaj, ko je podobno ješče mrtvo. Strašno rad imam pedence in ko bi mogel nazaj v zahodno pokrajino, bi ste želeli drugega, kot da bi jim zazmere vladal. Torej, moj drugi ukaz letečim opicam se glasi, varno odnesite kositrnega drvarja v deželo pedencev. Tvoji možgani sicer niso tako ostri, kakor pri strašilu, ampak si zato bolj bleščeč, še posebno, če si dobro zloščen. Pričana sem, da boš pedencem pametno in pravično vladal. In kaj boste bolj, ko odide Doroti od tod? Za tremi rogi je velik star gozd in živali v njem so me izbrali za svojega kralja. Če bi se vrnil tja, bi lahko tam srečno živel. Torej, moj tretji ukaz za tečim opicam se glasi, varno odnesite leva v njegov gozd. To je tvoja tretja in zadnja želja. Izgubila si moč nad nami in nikoli več nas ne boš videla. Počakaj, darilo imam zate. Tu imaš zlato čepico. Nikoli več nihče ne bo imel moči nad vami in za zmerom boste svobodne. Najlepša hvala, dobra Glinda. Ti si res tako dobra, kot si lepa. Vendar mi še nisi povedala, kako naj se vrnem nazaj v Kansas. Tvoji srebrni čeveljčki te bodo ponesli čez puščavo. Če bi poznala njihovo čarobno moč, bi se že takoj prvi dan lahko vrnila domov k tetki Emi. Ho, potem pa ne bi dobilo tako čudovitih možganov in vse življenje bi ostalo na njivi in plašilo v dane. In jaz bi ostal do svojega krasnega srca, stal bi v gozdu in drevil do konca sveta. In jaz bi bil vse večne čase strahopetec in nobene žival ne bi imela dobre besede zame. Vse to je res. In zelo srečna sem, da sem lahko pomagala svojim dobrim prijateljem. Vendar zdaj, ko je dobil vsak, kar si je najbolj želil, in še kraljestvo po vrhu, mislim, da si najbolj želim nazaj v Kansas. Srebrni čeveljčki imajo posebno čarobno moč, a njihova najbolj čudovita lastnost je ta, da te lahko v hipu odnesejo,
na kateri koli konec sveta. Samo trikrat je treba s petami udariti skupaj in jim ukazati, naj te odnesejo, kamor si najbolj želiš. Če je to res, bom takoj prosila, naj me odnesejo nazaj v Kansas. Pa srečno pot, draga moja. Najlepša hvala. Tako dobri ste bili z menoj in z mojimi prijatelji. S Bogom sem skupaj. S Bogom. Ti kar zrečno. Čivački, odnesite me nazaj domov k tetki Emi.